Pravljice iz knjižnice dr. Toneta Pretnarja. Mojca Pokrajculja, slovenska ljudska pravljica. Besedilo priredil Marko Simčič. Ilustracije Daša Simčič. Produkcija Sila oglaševanje, Ljubljana, januar 2006. Nekega zimskega dne je Mojca Pokrajculja pometala hišo. Med smetmi je našla kovanec in si zanj kupila lonec. Zvečer je zlezla van, legla in zaspala. Ni še dolgo spala, ko jo je zbudilo močno trkanje na vrata njene hišice. Bila je lisica. Mojca Pokrajculja, prosim, spusti me v hišo. Zunaj brije burja in pritiska mraz. Mojca Pokrajculja je odgovorila. Vrata ti odprem samo, če kaj znaš. Ko je lisica odgovorila, da je šivilja, je Mojca Pokrajculja odprla vrata. Obe sta zlezli v lonček in zaspali. Kmalu je že spet potrkalo na vrata. Kdo je? Je vprašala Mojca Pokrajculja. Jaz sem, volk. Prosim, spusti me v hišo. Zunaj je tako mrzlo in burja brije. Ko je še povedal, da je mesar, mu je Mojca Pokrajculja odprla vrata. Ker nekaj znaš, lahko vstopiš. Mojca, lisica in volk so skupaj zlezli v lonček in takoj zaspali. Kmalu jih je iz spanja prebudilo glasno brundanje. Mojca Pokrajculja, lepo te prosim, odpri mi vrata, sicer bom zmrznil. Bil je medved. Kaj pa znaš, je bila radovedna Mojca Pokrajculja. Ko ji je medved povedal, da je čevljar, mu je odprla vrata. Niso še dobro zaspali v lončku, ko je Mojca Pokrajculja znova slišala trkanje in se razjezila. Kaj res vso noč ne bo miru? Takrat je pred vrati stal zajec. Tudi on je bil premražen in je prosil, da ga vzame pod streho. Samo če kaj znaš, mu je odgovorila Mojca Pokrajculja. Zajček ji je povedal, da zna šivati kakor krojač in spustila ga je noter. Lahko se je pridružil drugim v lončku in kmalu so spet vsi spali. Kmalu zatem je spet nekdo trkal na vrata in Mojca Pokrajculja je bila že pošteno jezna. Ko pa je izvedela, da je srnjak tudi drvar, ga je spustila v hišo. Vsi so se namestili v lončku in končno v miru zaspali. Zjutraj je Mojca Pokrajculja vse goste poslala delat. Ko so se vrnili, je volk prinesel več panjev od čebel, očistil med in ga spravil v lonec. Potem so si skuhali večerjo in legli spat. Kmalu je lisica začela tožiti, da jo boli trebuh. Mojca Pokrajculja jo je poslala v kuhinjo, da si skuha kamilic. Lisica je ostala, se čez nekaj časa vrnila in kmalu spet začela tožiti, da jo boli trebuh. Tako je šla to noč lisica kar trikrat v kuhinjo, da bi si pripravila čaj. A lisice ni prav nič bolel trebuh, pa tudi kamilic si ni skuhala. Sladkosneda lisica je vso noč hodila lizat med, dokler ga ni pojedla do konca. Zjutraj je Mojca Pokrajculja spet vse goste poslala na delo. Le lisici je pustila, da še malo poleži, ker jo je po noči tako bolel trebuh. Tedaj pa se je v kuhinji nenadoma vnel prepir. Živali so druga drugo obtoževale, da so pojedle med. Volk je prekinil prepir. Vsi bomo legli na sonce, odprli usta in se sončili. Tistemu, ki je pojedel med, bo ta prilezel nazaj in mu začel kapljati iz ust. Legli so na travo in takoj zaspali. Le lisico je pekla vest, zato je ves čas bedela. Res je kmalu med pritekel iz želodca v usta in začel kapljati po tleh. Lisica se je hitro obrisala in z medom namazala spečega zajca okrog ust. Potem je tudi ona brez skrbi zaspala. Ko so se živali zbudile in opazile, da se zajcu cedi med okoli gobčka, so ga začele tepsti. Polomile so mu sprednje noge, tedaj pa mu je le uspelo pobegniti.
Živali so stekle za njim, Mojca pokrajculja pa je ostala sama s svojim lončkom. Polomljene srednje noge zajcu niso nikoli več zrasle. Zato ima zajec še danes sprednji par nog krajši od zadnjega. Počil je lonec, pravljice je konec.